Pišem, da postanem ta, ki je pričeval rojstvo, a se je na poti izgubil. Pristajam samo na resnico, ki je ustvari umetniško delo. Intertekstualna resnica in resničnost sta to, da nastanejo komplementarne izmenjave med prehajanjem. Umetnost odpira most v novo življenje, me uči motrenja v ostenju. Najini telesi bosta nemo kričali, prinesi mi telo, in medtem se bodo ideje kot iluzije odbijale od rdečega platna. Vsi, ki mislijo, da je smisel v barvnih odtenkih, zadevajo ob neživo. Stena sije, da bi zasijal ti, sporočila je v telesu, najni boste še naprej v krču pisali sporočila, vidna ali nevidna in berljiva v pleksusu. Bolečina je dediščina rojstva, še naprej nam ostaja molk in prepričanje, da smo molčali z najboljšimi nameni. Smo ljudje, ki od resničnega življenja vedno zahtevamo odločno premalo. Svoje fantazije ob vonju parfuma in lesketu pegic ne pripeljemo do tja, kjer sta bila ta dva, kdor bova postala. Obtičimo pred akcijo, sočutjem, ki je uničevalec spremembe. Nismo prepričani, da je sprememba ni mogoča, se pa še vedno predajamo kulisi, obžalovanju, ki vse mrtvo ohranja. In kot zdaj, nevedno se sprašujem, ali smo končno lahko iskreni, saj si ne želimo nikogar vleči za nos, še najmanj sebe. In potem nas zamrzne ta večni pogled sfinge. Mar gre za zarotitev? Namesto nje. Rada bi do konca zrla obraz najinega otroka. Rada bi bila kot tvoja dlan, ki boža dolge, ravne lasene čarkinje. Rada bi bila lasje, ki občutijo prste, ki gladijo z besedami grče tega platna. Ne zaznavaš? Najin otrok moleduje, da v njem prav zdaj vidiva ne najinih, ampak njegove oči, obraz, lase, dlani, telo, sonce, ki žari v rdeče rumeni izmenjavi. Temna tišina, Adi Škerl. Ko zaprem oči, vidim to hišo večjo kot je in na vzhodni steni prehod v še eno sobo, ki je ni. Po noči in ko ne spim, zaslišim jok nerojenega otroka, ki so ga v prvem joku zalili z betonom. Tekoči aksiomi so lili na živi jok. Nedolgo, ne za zmeraj, nedokončno. Nerojeni otrok je utihnil, a jok se še vedno oglaša iz sobe, ki je ni, izza stene, ki ne stoji. Ta stena, vsakič, ko butneš vanjo, ta hiša, vsa je cljava in iz neslišanih besed, stoji trdno. Jok ne ponikne. Če ga ne slišiš, še ne pomeni, da ga je beton izničil, ga naredil beton. Vsaka ženska, ki vstopi prej ali slej, sliši jok zabetoniranega otroka. Moški jim prigovarja, da so za steno le hodnik, stopnišče in dvigalo. Lorkova tišina. Omaž Federiku Garciji Lorki. Poslušaj, sin, tišino. To je valujoča tišina. Tišina, v kateri drsijo doline in odmevi in ki čela priklanja k zemlji.
Premišljujmo, otroci, drsimo tiho, premišljujmo kri, zemljo, čiste vezi, viharje in hrepenenja premišljujmo in glas Božjih ljudi. Hvala.